Prehajamo na tretjo točko, seznanitev z informacijo o stanju javne varnosti na območju občine Kamnik v letu 2018. Informacija je objavljena v gradivu številka 5, predlagatelj župan, poročevalec Aleksander Perklič, komandir policijske postaje Kamnik. Izvolite. Hvala za besedo, spoštovani župan in občinski svetniki. V imenu policijske postaje ste informacijo o stanju na področju javne varnosti že prejeli v pisni obliki. Moj namen je, da vam na kratko poskušam urisati oziroma pojasniti določene segmente. Na koncu moje predstavitve pa, če bojo kakršnokoli vprašanja z področja stanja javne varnosti v lanskem letu, se bom na voljo za odgovore. Sama informacija oziroma dokument je bil sestavljen iz šestih poglavij. Pet poglavij se dotika področji dela, ki jih izvaja, na katerih izvaja naloge policija. Zadnja šesto poglavje je nekako ocena, skupna ocena stanja varnosti, ki je na območju občine Kamnik bila v lanskem letu. Zdaj, kot prvo točko bi mogoče se dotaknil najprej, tako kot je v sami informaciji, področje kriminalitete. Sami ste mogoče že iz tega informacije razbrali, da se je v lanskem letu zgodilo 522 kaznivih dejanj, res nekoliko manj kot leto poprej. Sama raziskanost se je za dobra 2% povečala. Znotraj same kriminalitete so nekatera specifična kazniva dejanja, iz katere bih jaz mogoče izpostavil premožensko kriminaliteto, ki je bila v lanskem letu v 253 primerih, leto poprej 208 primerov. Znotraj te kriminalitete je mogoče za izpostaviti tisto najbolj perečo, najbolj problematičen segment, kot so velike tatvine, torej vlomi v stanovanjske objekte, ki so v lanskem letu bili v nekem trendu kot leto poprej. Beležimo let 5 primerov manj, kar je dobro. Sama raziskanost tovrstnih primerov se je povečala na 22,1%. In pa mogoče iz premoženskega dela je za izpostaviti kazniva dejanja, ki predstavljajo najhujšo veliko obliko izvrševanja teh dejanj, torej rope, ki so sicer bili raziskani po teh podatkih, ki jih imam zdaj v celotno raziskani, se pravi, 10 primerov so bili vsi 10 primeri raziskani. Kar gre, zelo dobro in pohvalno delo mojim sodelavcem, ki so se ekstremno angažirali saj zato, da so pač prišli do konkretnih stvari nekako do dna. In tudi te storilce, ki so bili zaloteni v teh kaznivih dejanjih, smo ustrezno procesirali in večino teh je v priporu. Potem v nadaljevanju so kazniva dejanja zoper življenje in telo, katera se jaz ne bi preveč dotikal, mogoče edino za izpostaviti, če da je trend kaznivih, ostalih kaznivih dejanj tudi gospodarskega kriminalitete enako kot leto poprej, mogoče so v nekih minimalnih odstopanjih je manj bilo v lanskem letu kot leto poprej. Če zaključim z to prvo točko, pa pridem na točko 2 oziroma na drugo področje, kjer se obravnavajo splošne policijske naloge oziroma tako imenovani javni red in mir. Lahko ugotovimo, da je bilo v lanskem letu 257 tovrstnih prekrškov zaznat, največ področja javnega reda in miru, 154. Pri tem pa se nam je povečal odstotek zaznave prekrškov povezanih s prepovedanimi drogami in sicer 60 primerov takih beležimo. Tle mogoče gre za izpostaviti, da tovrstni prekrški v bistvu policija zazna na lastno dejavnost, kar pomeni, da smo znotraj lastnih vrst povečali aktivnost in plod teh aktivnosti so rezultati pri zaznavi teh prekrškov. Kar se tiče stanja prepovedanih drog, ne opažamo drastične povečanosti, so pa prisotne, tako treba vedeti. V nadaljevanju imate z informacije razvidne nekatere podatke, ki jih zaradi statističnih vodenj ne moramo razdvojiti na obe občini in sicer so zajeti skupni podatki za občino Komenda in Kamnik. Iz samih podatkov pa so razvidni, da so pač ti dokaj identični kot iz leta poprej. Samo število intervencij je v bistvu ena manj kot leto 2017. Ostale zadeve pa so v podobnih segmentih oziroma statističnih podatkih. Tretje področje je področje varnosti, zagotavljanja varnosti cestnega prometa, eno izmed zelo pomembnih področij, s katerim smo se v lanskem letu soočali. In sicer, če gremo gledati najprej število prometnih nesreč, pohvalno je to, da smo obravnavali za slabe 10% manj prometnih nesreč in sicer jih je bilo 273, leto poprej jih je bilo 302. Beležimo sicer eno
hudo telesno poškodovano osebo več in eno umrlo osebo kot leto poprej. Dobro pa je, da je znotraj prometnih nesreč bil 20%, skoraj 20% upad tistih, ki so bili lahko telesno poškodovani. Z vidika ostalih aktivnosti, ki se jih policisti dotikamo na tem področju, je za izpostaviti, da smo v lanskem letu izrekli oziroma obravnavali 2494 prekrškov, leto poprej res da 2834, vendar je treba tu mogoče izpostaviti nekatere segmente, da smo v lanskem letu, celotno leto praktično imeli policijsko stavko, pa so se določene stvari, mogoče v nekem manjšem obsegu zmanjšale. Vendar pa, tudi v nadaljevanju, ko bom potem razložil še nek drug segment, ki je bistveno zaznamoval to našo stavko, smo ostali policisti, policijske postaje, dokaj prisotni na terenu in tudi aktivni, tako da nekih odstopanj, kljub temu, da smo bili v nekem tako imenovanem krču, ni bilo pri naši strani. Ne. Vsaj pri hujših prekrških na in ostalih aktivnostih. Tako da zagotavljanje varnosti cestnega prometa je ostalo v okvirih iz preteklih let oziroma se celo nekoliko izboljšalo in takega trenda si pa želimo tudi naprej. Zdaj področje državne meje in tujcev, sami veste, da policijska postaja nima meje, se pa znotraj tega dotikajo nekatere kršitve, ki jih zaznavamo v obrednem delu, večinoma te tujce, ki se znajdejo v naših postopkih, uvajamo zoper njih prekrškovne postopke zaradi raznih tehničnih stvari, ki jih nimajo. Beležimo pa en primer tudi ilegalnega prehoda in sicer je ta primer bil zaznan, ko se je ena oseba v bistvu peljala v tovorno vozilo in se je ta tovorno vozilo pač ustavilo v kamniku in smo ga pač pri kontroli zaznali. Tako da ostalih migrantskih težav, da bi jih policija imela na območju kamnika, ne zaznavamo, kar je dobro. In pa peta točka, to je tista točka, ki se dotika v skupnost usmerjenega policijskega dela. Tu notri so zajete predvsem preventivne aktivnosti policijske postaje. In če ste si pogledali to informacijo, ste ugotovili, da je preventivnih aktivnosti dejansko enako bilo kot leto poprej. So pa to te preventivne aktivnosti, ki jih načeloma policisti v času, ko smo stavkali, naj ne bi izvajali. Vendar smo bili na policijski postaji enotni, da pač tudi to vrstnih stvari, ki so zelo pomembne za samo varnost in občutek v občini, mi izvajamo in smo jih tudi izvajali. In za na konec mogoče še ta skupna ocena. Iz predstavitve in ostalih podatkov je razvidno, da so bili zaznavani različni dogodki in varnostni pojavi. Kljub temu, da so se pač zgodila nekatera kazniva dejanja, nekatere prometne in pa ostale interventne dejavnosti, še vedno lahko govorimo, da na območju Kamnika lahko rečemo, da gre za stanje dobre, relativno dobre splošne varnosti, namreč policisti ne ugotavljamo nadpovprečnih oziroma izrednih dogodkov, ki bi bistveno poslabševali samo stanje varnosti. Kot enega izmed trendov pa lahko izpostavimo in sem ga tudi izpostavil na koncu, da pač od obdobja 2014-2018 v nekih 4 letih se je število kaznivih dejanj, ki predstavljajo neko najhujši poseg v neke človekove pravice in zmanjšalo in sicer iz 1333 na 522 primerov. Kar ocenujemo kot zelo dobro. Tudi na tem mestu bi jaz zaključil z samo predstavitvijo in informacijo o stanju varnosti. Če bodo kakšno vprašanje, bi z veseljem odgovoril. Saj bi pa mogoče na tem mestu tudi zahvalil in izkoristil priložnost, da pač izpostavim dobro sodelovanje tudi občine Kamnik, mestnega radarstva, posameznikov preteklosti, ko smo z določenimi stvarmi skupno zagotavljali neke preventivne aktivnosti, skozi mestno občinsko radarstvo tudi neke varnostne situacije rešvali in pa tudi na segmentu vseh tistih in vas, ki ste nam v tem času, kar sem pač jaz tle, predvsem pa tudi v lanskem letu in letu poprej, pomagali pri ureditvi same tehnične oziroma same situacije z našo policijsko postajo in kolikor imam neka zagotovila oziroma neke informacije, pa se bo s tem trendom nadaljevalo, in s tem nas obdaja nek optimizem in neke boljši delovni pogoji, ki bojo pač tudi zagotavljali neko boljše oziroma višjo stopnjo varnosti v sami občini.
Jaz se na tem mestu zahvaljujem za dosedanji vaš prispevek in delo in si želim bodočega sodelovanja tudi naprej. Hvala. Hvala, komandir. Odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Besedo ima gospa Natalija Berlec. Izvolite. Ja, lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Hvala lepa za poročilo. Jaz mislim, da je zelo lepo, zelo dobro, glede na procent upadanja. Me pa nekaj zanima, no, običajno poslušamo pri takih poročilih o kadrovski podhranjenosti. Pa me samo zanima, kako ste pri vas na policijski postaji. In pa, zdaj, ker je poročilo dobro, ali to mislite, da ljudje zaradi birokratskih zadev ne javljajo več toliko teh kaznivih dejanj zoper neznanega storilca, neznanih storilcev, ker namreč glede na to, da smo danes dobili pač tole povabilo Kamniškega foruma oziroma na časnika Finance, prejšnji teden je bil objavljen nek članek v Financah, kjer je pisala, da se v Kamniku zelo dobro živi. Bil je pa mogoče mečkan zbodel v oči zadnji stavek, da pa kriminal za varnost pa ravno v Kamniku ni poskrbljeno. Oziroma, da je kriminal pa v porastu. Hvala. Hvala. Predlagam, da potem na koncu se skupaj odgovorite. Beseda ima Cvetka Slapnik. Hvala za besedo. Jaz bi na tem mestu izpostavila tovorni promet skozi Tuhinjsko dolino in pa prepoved letega. In sicer me zanima, kako se je ta prepoved nadzirala v preteklosti in pa koliko v lanskem letu. Seveda pa me še bolj zanima in skrbi, kakšen bo nadzor v prihodnje nad tem. Saj imam občutek, da se je v javnosti v preteklosti več opozarjala na to problematiko. Sedaj se mi zdi, da se je na ta problem kar malo pozabilo, češ da smo se prebivalci doline tako ali tako navadili na to. Poudariti pa je potrebno, da je marsikateri odsek ceste od Kamnika proti Motniku nevaren in ozek. So odseki, kjer ni pločnika. Cesta ni osvetljena, omejitev hitrosti pa na takih odsekih tudi 90 km na uro. Večkrat je opaziti, da marsikateri vozniki tovornih vozil ne upoštevajo omejitve v hitrosti. Tu gre za občitne prekoračitve, nimam v mislih prekoračitve do 5 km na uro. Ne smemo pozabiti na dejstvo, da je bilo v dolini tudi že več prometnih nesreč, kjer so bila udeležena težja tovorna vozila. In zato je po mojem mnenju tukaj ta zadeva preslabo nadzirana. Hvala. Hvala. Beseda ima magister Šemso Mujanovič. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Jaz imam pa vprašanje, ki se nanaša na prometno varnost, torej vaše tretje področje. Kako je z namestitvijo stacionarnih ali pa premičnih radarjev? Eno zelo dobro mesto, poznam križišče med Kamniško gimnazijo pa športno dvorano Kamnik. Tu smo priča vsakodnevnih kršiteljev, ki z osebnimi vozili prevozijo križišče v smeri iz Tuhinjske doline proti Kamniški obvoznici ali pa obratni in to krepko čez rdečo luč. Nemalokrat se znajdejo pešci pri prečkanju omenjenega križišča popolnoma prestrašeni, začnejo že prečkati prehod ob zeleni luči pa pridrvi en avto mimo. Zdaj, po mojem mnenju, glede na obremenjenost križišča, je celo še neverjetno malo prometnih nesreč, ampak bi pa bilo smiselno s kakšnim radarjem zadevo omiliti oziroma ustaviti, pa verjamem, da bi se ta investicija s kaznimi prav hitro povrnila. Hvala lepa. Hvala. Beseda ima Anton Iskra. Pozdravljeni. Jaz imam dvoje vprašanje. Prvo vprašanje je glede kraje na podeželju, to se pravi kmetijske mehanizacije. Drugo vprašanje je pa zastavljeno invalidski skuterji. Me zanima, kakšni so predpisi in kje se lahko vključuje v promet. Hvala. Hvala. Beseda ima Carmen Kaplja. En lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz bi se pa navezala s telim policijskim poročilom glede na državno raven. In sicer v poročilu piše, da je bilo obravnavanih kaznivih dejanj policijske, da je policijska postaja Kamnik obravnavala oziroma preiskala 33,7% kaznivih dejanj. Medtem, ko državno povprečje za leto 2018 je 48%. Pa zakaj je tako odstopanje? Drugo vprašanje
preventiva oziroma kontrola prometa je v enem letu upadla. V letu 2017 so policisti z alkotestom preizkusili 2661 voznikov, v letu 2018 pa le 1054. Zakaj taka razlika v enem letu? Kajti državno poročilo dela policije nima takega odstopanja, če se navežem na lansko letno policijsko stavko. In pa še tretje vprašanje. Preventivne dejavnosti so iz leta 2017 padle na 295, iz prejšnjega leta 311. Kdo odloča o tem na občinski ravni oziroma ali prihaja do pomankanja sodelovanja z vzgojno-izobraževalnimi zavodi? Hvala. Hvala. Besedo dajem poročevalcu. Izvolite. Okay, hvala za besedo in vprašanja. Pa bi se kar na prvo vprašanje navezal. Ne? In sicer kadrovska situacija. Jaz žal na tem mestu nimam mandata, da razpravljamo o to vrstnem vprašanju o kadrovski situaciji. Ne gre za nič kaj hudo, mislim, za devico, lahko zadeva preverljiva, se pač postavi vprašanje in se pač pripravi odgovor strani policije. Vendar res tukaj nimam mandata, da bi razglabljal to zadevo. Lahko samo potrdim, da kadrovsko nismo 100% zasedeni, tako kot rekel tudi marsikatera enota v policijski oziroma policijskih vrstah oziroma policiji ni. Ne. Smo pod, povprečjem oziroma spod določeno sistemizacijo delovnih mest. To lahko potrdim. Potem pa je bilo vaše vprašanje, če se ne motim, naslovljeno na situacijo glede kaznivih dejanj, ne, ki so se zgodila. Zdaj, sama kazniva dejanja, ki se zgodijo, jih prijavljajo občani. In to vrstnih prijav, ki pridejo do policistov, ne, do nas, jih mi zaznamo in evidentiramo. Zdaj, če občani, ne prijavljajo to vrstnih stvari, smo tudi policisti z našo lastno dejavnostjo aktivni na določenih področjih. A ne. Vendar v večini primerov je tist, ki je oškodovan, dolžan naznaniti neko dejanje in od nas terjati neko aktivnost. Ne. Teh dejanj so se v zadnjih nekem obdobju dosti zmanjšala. Ne. Zdaj, težko je pa reči, ne. Jaz verjamem, da ne, tudi ko podaš oceno, da je stanje na področju javne varnosti dobro, ne, imaš podzavesti ljudi, ki so oškodovani. In ti, ki so žrtve kaznivih dejanj in ki so bili na nek način ukradeni ali telesno poškodovani, fizično prizadeti in tako naprej zaradi nekih varnostnih situacij, njim je zelo težko reči in pojasniti, da je stanje dobro. Ne. Zato je tukaj zelo težko neko relativno oceno podati oziroma nekako zajeti vse te podatke in pripraviti nek tak odgovor. Ne. Moče to. Drugo vprašanje se je nanašalo, se mi zdi, na tovorni promet skozi Tuhinjsko dolino. V okviru tega lahko povem, da smo policisti skozi celotno leto nadzirali promet na Tuhinjski cesti, izvedli kar nekaj prekrškovnih postopkov. Je pa potrebno povedati na tem mestu, a ne, da tovorni promet po tej regionalni cesti poteka in da določena tovorna vozila lahko vozijo po to vrstni cesti. A ne. Torej, to je tista, ki imajo sedež in ki so iz območja Kamnika. Mogoče eno informacijo o vednost. Mi smo v preteklosti izvajali več prekrškovnih postopkov, vendar smo v nadaljevanju ugotovili, da so določene pravne osebe in tudi fizične osebe potem na območju Kamnika ustanavljale sedeže teh podjetij in na ta način prišle do dovoljenja v narekovajih vožnje po tej cesti. Tako da je večinoma teh vozil, ki jih vi vidite, tovorna vozila, policija pozna dve in pač je v preteklosti izvajala neke aktivnosti, vendar prekrškovnih postopkov zoper njih, ker pač imajo neke določene pogoje izpolnjene, ne morejo izvajati. Ne. Se pa zavedamo tega problema. Ja. In ta problem, to vrstna stvar, situacija se je povečala v zadnjih dveh letih. Ne. Tretje vprašanje je bilo stacionarni radar pri športni dvorani. Ja, se strinjam, mi v okviru naše lastne dejavnosti merimo hitrost z laserskimi merilniki in tudi stacionarnimi radarji. Tudi na občinski ravni mestno radarstvo uporablja stacionarne merilnike, tako da se lahko tudi poslužujemo tovrstnih obeh oblik nadzora prometa. Sami tam smo največkrat mogoče prisotni z policistom opazovalcem in zaznavamo določene prekrške. Smo bili v preteklem letu in leto poprej pa zelo aktivni na tem križišču, na kateri so nam časih celo učitelji, smo bili preaktivni, da prevečkrat tam stojimo. No.
Ampak, rekel, v lanskem letu na srečo našo, tam ni bilo hujše prometne nesreče, leto poprej pa, če se spomnimo, pa je bil en dijak hudo telesno poškodovan in tudi prometna nesreča s smrtnim izidom je tam notri bila, zato nam je to križišče tudi pomembno. No. Je pa še mogoče ena informacija, investicija v tak radar, ne, se policiji ne vrača, ker policija nima nič od tega, za razliko od neke druge institucije. Ne. Tako da to, vzeto na znanje in bomo polagali pozornost tudi na to zadevo naprej. Četrto vprašanje je bilo vprašanje kraja kmečkega mehanizma na podeželju. Zdaj, če se to vrstne stvari dogajajo, se v vsakem primeru prijavajo in naš postopek je v skladu z zakonom o kazenskem postopku, se izvedajo določeni postopki, poskušajo se ugotoviti storilca in pa predmet, ki je odtujen. Moram reči, da sam pri sebi ne poznam nekih, rekel se, nekih podatkov, ki bi rekel, izstopali v negativnem smislu na tem področju. Tako da vam nekega izčrpnega podatka z tega naslova ne moram dati. Kar se tiče rekel, uporabe invalidskih pripomočkov, je pa moj odgovor enak, kot je bil 6.4.2016. Zakon se na tem področju ni spremenil, te pripomočki se tretirajo enako kot pešci in so pač zgolj pripomočki, ne gre za prevozno sredstvo. In pa peta točka, zakaj, če sem vas prav razumel, kakšna je stanje situacije na področju celotne države, na področju kriminalitete. Ne? Zdaj tako, mogoče dam še najlažje urišem in naslikam našo situacijo, kjer ste kamniška občina nahaja, pa mogoče občina Domžale, da bo lažja primerjava. Zdaj točnih podatkov za domžalsko policijsko postajo in njihovo občino nimam, vendar v grobem lahko podam eno sliko. Oni imajo naprimer na letni ravni nekje 4x do 5x več kaznivih dejanj kot v občini Kamnik. Se pravi, tam se pogovarjamo o številkah nekaj 2000 kaznivih dejanj na letni ravni, tukaj okrog 500, ne? Trenutnih, tam nekje približno. Ne? Zato te imeli občutek, kje je Kamnik, kje je mogoče Domžale. Se pravi, 4x več kriminalnih dejanj se tam zgodi kot tle, tiste, ki jih prijavi in jih obravnava policija. Zdaj, razlika v statističnih podatkih z državnega nivoja. Treba je povedati, da se tudi ti podatki iz policijske uprave Ljubljana razlikujejo od državnega nivoja. Ne? Od postaje do postaje so različni in so, rekel, pač podvrženim različnim, rekel, situacijam iz okolja in pa, rekel, nekim tudi včasih tehničnim oviram, ki nam omogočajo boljšo preiskanost ali pa otežujejo. Ne? Je pa res, da je ta odstotek za našo enoto mogoče nekoliko nižji, kar se tiče primerjave z rekel, celotnim državnim nivojem. Ne. Vam pa lahko povem, da za letošnje leto je ta parameter rekel, za nekoliko višji, trenutno smo na več kot 40% raziskanosti. Tako da se povečuje. Nekak trend zajezujemo in ga poskušamo rekel, nadgraditi. To je to. Zdaj, če sem še kaj spustil, me pa prosim o pamet, lahko sem si uspel sam toliko zapisati. Zdaj, če še kakšna zadeva, ki je treba razčistiti, pa prosim še. Hvala. Še kdo? Besedo ima gospa Karla Urh. En lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi mogoče pohvalila delo in seveda poročilo gospoda z policije, ampak kljub temu imam eno tako sugestijo. Ker policija in mi vsi s temi preventivnimi akcijami, pa ne bodo radari ali mogoče, da se postavite in kje ste, kdaj, mislim, da alternativno vplivate tudi na večjo varnost, kajti vozniki, ko zagledamo policijsko vozilo, pa sem to mogoče jaz ali vi ali kdorkoli, avtomatsko verjetno ob vseh naglicah, ki nas pestijo in vseh mislih in še več misli, kot jih je potrebno, mogoče bolj zares vzamemo zadevo. Zato vam naj bo tisto, kar ste rekel, da nimate nič od tega. Sigurno so neki rezultati, jaz sem prepričana, ker vem, ko se pogovarjamo tudi s starši najmlajših, ko pravijo, če policista vidimo, že otroke v bistvu tudi navajamo na to, da v resnici pazijo in so s tem bolj seznanjeni. Skratka, alternativa je z roko v roki povezana tudi z vsemi temi sredstvi, ki jih mi uporabljamo za mogoče blaženja. Da ne bom porabila vsega časa, tukaj se mi je pa utrnila še zdaj ena taka, bom rekla, misel, ki mi jo veliko krat sporočajo sokrajani,
od dolina Kamniške Bistrice, tukaj mislim Stahovico, Zgornje Gudi, Črno, zgornje stranje, spodnje stranje, sprašujemo, a je mogoče res, kdaj je mogoče kakšen dan, prost dan tovornjakov na cesti? Ali smo res tisti, ki moramo požirati in pa iz dneva v dan srečevati tovornjake? Pa ne bo to 1. maj, pa ne bo to velikonočni ponedeljek, pa ne bodo to nedelje, a veste, brez tovornjakov ni na naši cesti. In tukaj se je oglasila kolegica z Tuhinjske doline, a veste, ne vem, kaj vam ne rečem, no, vsej meni je jasno, da mora stvar teči, vendar mislim, da pa ni treba biti tako pohoten in pa požrešen, ne more drugače reči, da se še ob vseh velikih praznikih v bistvu tovorni promet skozi te doline in te vasi vrši. Kaj bi veljalo ukrenti, ker vsej so neka pravila, da se ne sme, vendar pri nas se ta pravila kršijo. Prosim za odgovor, hvala. Hvala. Besedo ima Edi Srujević. Župan, hvala lepa za besedo. Občinska uprava, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki ter vsi ostali prisotni, lepo pozdravljeni. Ne uvodoma povem, da se mi zdi pošteno, fair, dolžno povedati, da je delo policije v Kamniku dobro, da smo občani varni. Izpostavil bi eno stvar in sicer se mi zdi zelo pozitivno, kar za 10% cirka se je zmanjšalo število prometnih nesreč. Jaz verjamem, da smo vse to skupaj dosegali z vrsto ukrepih, ki smo jih v zadnjem obdobju ali pa v obdobju vse od samega začetka nastavili. Veliko pa smo dosegali s tem tudi na področju zaveščanja. Predvsem morda večji apel na preventivi. Zdaj, porodi se mi pa seveda eno eksplicitno en predlog. Jaz sem ob koncu sklica prejšnjega mandata podal eno mnenje in sicer na Cankarjevi cesti od izmeri, torej Mekinske šole proti nogometnemu igrišču, mislim, da Cankarjeva od 42 do 55, tam je kar neki hiš, takrat je bil moj predlog za umiritev prometa na tisti cesti in sicer z, jaz se bom zdaj mogoče zelo laično izrazil, no pa me popravite, s tisto tablo vi vozite, opozorilna tabla vi vozite, ali pa z grbinami, no. Namreč, zakaj to predlagam, zakaj sem tudi takrat podal pobudo, zato, ker sem bil pač strani občank in občanov pač opozorjen oziroma so mi tudi oni predlagali. Ni nekega ogorčenja na tistem območju, ampak bi bil pa ta ukrep vsekakor dobrodošel. Zdaj, takrat sem prejel odgovor, da bo to posredovano komisiji, v kar niti ne dvomam, ampak mogoče še z vaše strani neko mnenje, no. In pa na kakšen način, pa kdaj bi to lahko uredili. Tok z moje strani. Hvala lepa. Hvala. Besedo ima Bogdan Pogačar. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav sem na vzočim, svetniki in svetnice. Omenili ste prekrške na področju prepovedanih drog. Kaj pa kazniva dejanja na tem področju? Ali bi policija na tem področju lahko naredila več? Zanima me, kakšen vpliv imajo omenjena kazniva dejanja na stanje varnosti v občini Kamnik. Za odgovor se vam zahvaljujem. Hvala. Hvala. Poročevalec. Hvala za vprašanje. Hvala za vprašanje. Zdaj, če se kar prvo navežem, no, na predhodno vprašanje. Mislim, da je bilo vmes še zastavljeno vprašanje, zakaj je preventivnih aktivnosti 295, predhodno leto pa 311. Sami ocenjujemo, da je to minimalno oziroma zanemrljivo odstopanje, primerjalno z ostalimi enotami, ki so v lanskem letu bile, tako kot sem rekel, v krču zaradi izvedbe stavkovnih zahtev, kajti preventivna aktivnost je ena izmed tistih aktivnosti, ki jo policisti širom Slovenije niso zagotavljali ravno zaradi tega razloga. In če gremo ugotoviti, da je bilo v bistvu v Kamniku mogoče samo 16 preventivnih aktivnosti manj, ugotavljamo, da smo pač te aktivnosti izvajali v enakem obsegu kot leto poprej. So pa to preventivne aktivnosti, ki jih izvaja policija z različnimi subjekti. Lahko so to subjekti na državni ravni, lokalne narave, občine, šole, društvo in tako naprej. Tu sama aktivnost tistega, ki je vprašal, rekel,
ki se je vprašal dotik vprašanja občine, to je ločeno od nas. Sodelujemo pa pri nekaterih skupnih projektih, ne pa pri vseh. In za preventivno aktivnost, ki jo izvajamo, mi se načeloma policija sami oziroma znotraj naše enote odloča, kaj in kje bo izvajala neke naloge. Preventiva nam je zelo pomembna. In zato, ker nam je zelo pomembna, smo jo obdržali na enakem nivoju kot leto poprej. Zato, ker s preventivo, z našim pristopom, sem rekel, svešča ljudi in dela za boljšo prihodnost oziroma za izboljšanje same varnostne situacije oziroma, da se ta varnostna situacija obdrži na enakem nivoju, kot je bila, rekel, do sedaj. Kar se tiče pa tistega dela vprašanja, ne, da pač ne, nimamo nič od tega. Ja, se strinjam z vami, ne, naš namen je zagotavljati varnost v cestnem prometu, varnost na splošnem področju, zadovoljstvo ljudi, kar se tega tiče, ampak sem razumel, da je bilo vprašanje vašega kolega na investicijo, ki se nanaša na to pač napravo, ki bi jo mi pridobili in rekel, postavili nekje. Ne. Hočem vam povedati, da materialnih dobrin od pobranih glob ne dobi policija, ampak dobi državni proračun. Globe, ki jih zaznajo prekrškovni organi vaše občine, pa se stekajo v vaš proračun. Tako mogoče, da vam to razmenim. Zato sem mogoče bil odgovor, sem, da policija nima nič od tega. Ne. Je pa investicija nam zelo, zelo pomembna z vidika preventivne naših aktivnosti in naših nalog zaradi zagotavljanja varnosti. In ja, tega se zavedamo in ga v prihodnje tudi rekel, krepimo in nadaljujemo. Kar se tiče tovornih vozil, ja, tovorna vozila imajo na nekih državnih cestah določeno po uredbi, določeno omejitev vožnje v nekaterih praznikih in pač nedeljah in tako naprej. Za to vrstne stvari, za te ceste, ki jih vi omenjate, te rekel, omejitve ne veljajo. V vseh primerih ne, ne. In tudi v vseh primerih, rekel, tudi določene so nekatere posebne izjeme, kdaj lahko vozijo nekatera tovorna vozila, s kakšno ro, mislim, z tovorom in tako naprej. Tako, kot sem pa že rekel predhodno, policisti izvajamo nadzor nad tovrstnim prometom, zaznavamo prekrške in ena zadnje, mogoče veste, mi sodelujemo z občinskim redarstvom tudi rekel, na tem področju. In najmanj enkrat do dvakrat mesečno se skupaj tudi naš policist in občinski redar posvečata tej problematiki in na Tuhinjski dolini, kot na rekel, cesti v Kamniško Bistrico. In te stvari se rekel, mesečno vodijo in rekel, posebnosti zaznavajo. Tako da smo rekel, sodelovali tudi z vami na nek način prisotni tu. Zdaj, vaš kolega me je vprašal še, kaj je z Cankarjevo ulico. Kar se prometne ureditve tiče, policija ima določene predloge in pobude za izboljšanje stanja, določene varnostne situacije na teh rekel, občinskih cestah, ki gre vendarle za občinsko cesto, vendar je občina tista, ki se načeloma potem odloča, kakšno prometno ureditev in kakšne ukrepe bo izvedla za zagotovitev varnosti na teh rekel, določenih odsekih. Je pa res, da mi sodelujemo z našim predstavnikom tudi v vaši komisiji in skozi to komisijo se pač predlagajo določeni ukrepi. No. Tako da, to je to. Kar se droge tiče, je pa tako, vprašal ste me za področje kaznivih dejanj. Področje drog je eno izmed rekel, ciljev in prioritet, ki sem si jih tudi jaz zadal, ko sem prišel poleg rekel, ostalih stvari in jih vsako letno povečujemo. Rekel, povečujemo našo samoiniciativnost in angažiranost. Zato so tudi te stvari v porastu. Ne. Tam smo ugotovili 37-60 primerov letos je prekrškov in kaznivih dejanj v lanskem letu bilo 8 zaznanih, predlani pa 6. Se pravi, smo 2 primera več odkrili. Tudi storilci, ki so bili obravnavani za kazniva dejanja, so večinoma bili procesuirani, nekateri tudi v priporu. Vam pa lahko povem, da s temi aktivnostmi, kar se droge tiče, nadaljujemo tudi v letošnjem letu, da so te stvari, rekel, že zdaj, trenutno, bistveno večje, kot so v lanskem letu v celotnem obdobju. Trenutno se nahajamo nekje na 19 kaznivih dejanjih, že v letošnjem letu pa smo sredi maja. Tako da tu smo močno povečali, vendar je treba tu povedati, da večinoma tovrstnih kaznivih dejanj gre za lastno angažiranost, lastno dejavnost in lastno sposobnost naših ljudi, da se s tovrstnim kriminalom bojuje. In ja, je pomembna tema in tudi pomemben dejavnik, ki se ga pač, rekel, na negativni strani sooča tudi vaša občina in mi, vsi skupaj.
to je to. Recimo. Preden zaključim razpravo, bi se vam, gospod komandir, v imenu občank in občanov občine Kamnik iskren zahvalil za red, ki ga delate, za to, kar skrbite, za to, kar delate na preventivnem področju in predvsem za to, da se dejansko občanke in občani Kamnika počutimo varne. Tako da iskrena hvala, pa verjamem, da bo dobro sodelovanje tudi v prihodnje. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik se seznani za informacijo o stanju javne varnosti na območju občine Kamnik v letu 2018. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 29 svetnic, svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.